Lepo pozdravljeni, gledalke in gledalci, ter vabljeni k ogledu sobotnega VTV magazina z izbranimi regionalnimi informativnimi vsebinami. V Slovenj Gradcu je ekipa projekta Koroška mreža podpornega okolja za mlade Kornet v sodelovanju s Fakulteto za tehnologijo polimerov v kletnih prostorih Mladinskega kulturnega centra Slovenj Gradec postavila tretjo od skupno 13 mladinskih delovnih postaj oziroma placov, ki bodo do poletja vrata odprli v različnih, tudi manj dinamičnih okoljih po Koroški. Študentska dnevna soba, kakor so poimenovali prostor, je namenjena zlasti študentom Fakultete za tehnologijo polimerov, ki bivajo v hostlu Slovenj Gradec. Teh je 25, pa tudi drugim mladim, ki v mestu miru pogrešajo prostore za študij, delo in druženje. Mi kot partneri v projektu Kornet smo zadolženi za enega izmed delovnih paketov, to je postavitev delovnih postaj po Mislinski dolini in eno tako sobo smo pravkar otvorili v prostorih hostla Slovenj Gradec. Zdaj, moje mnenje je, da bo ravno ta postaja najbolj dosegla svoj namen. Namenjena je mladim, torej dijakom, študentom, skratka tudi komerkoli drugemu, ki za svojo šolanje ali pa za druženje potrebuje en tak prostor, kjer je opremljen s tehnično opremo, z računalnikom, z multifunkcijsko napravo, ki omogoča tiskanje, fotokopiranje in skeniranje in z ostalo tehnično opremo za recimo neke virtualne konference in je namenjena pač res mladim tistim, ki mogoče doma nimajo tega ali pa jim mogoče prostorska stiska v nekih strnjenih naseljih ne omogoča, da doma najdejo svoj mer ali pa svoj prostor, kjer bi lahko delali kaj za šolo in so dobrodošli tu pri nas. Pomankanje prostorov za mlade sicer ostaja težava mnogih lokalnih okolij na Koroškem. Da bi aktivirali koroško mladino ter jo še tesneje povezali z lokalnim okoljem, ekipa projekta Kornet pripravlja še 12 podobnih postaj, ki bodo posejane širom po regiji. Projekt Kornet se loteva tega problema premajhne povezanosti vseh akterjev na mladinskem področju s tem, da nas želi nekako vse skupaj bolj povezati in seveda tekom projekta ustvariti eno malo bolj, človek bi rekel, robustno podporno okolje za mlade, ki res vključuje vse, ki na mladinskem področju nekako imajo kakršnokoli besedo in tudi vpliv. Uporabnik se počutijo dobro, kot vidite tu okrog je tudi, v bistvu je to en tak prenovljen prostor. Prejšnji prostor je bila stara računalniška učilnica, ki ni več dosegla nekih standardov oziroma svojega namena in smo skup z mlado arhitektko oblikovali ta prostor in skup s potrebami in željami študentov, tako da vidite, da je tudi tak malo bolj prijazna, malo mogoče tudi izven okvirjev nekih, ni več tako sterilna, kot je prej bila. To v tem pričajo slike in te naše packe, hkrati pa tudi ta high-tech oprema, ki je zelo zmogljiva, nekot zaokrožuje to celoto, torej potrebo, da se počutijo dobro in hkrati lahko dobro delajo za šolo recimo ali pa za faks. Ideja delovnih postaj za mlade se je porodila tudi iz večkrat zaznane slabše digitalne vključenosti mladine na Koroškem. Projekt podpira norveški finančni mehanizem, kar pomeni, da smo nekako z projektno zamislijo tudi prepričali, moram priznati, dokaj zahtevnega financerja, ki pa je vendarle prepoznal v tem neko dobro prakso, ki jo velja udejaniti v realnosti. Mi bomo v okviru projekta se lotili kar enih par pridobitev za mlade na Koroškem. Zdaj ena so seveda delovne postaje, o katerih je bilo dosti govora ravno te dni, ko smo odprli tudi eno takšnih postaj v Slovenj Gradcu. Kot
vrata bo odprlo še 12 drugih postaj. Sicer pa bo si lahko mladi na Koroškem od projekta obetajo še virtualni mladinski inkubator Koroške, ko to imenujemo, gre za spletno platformo za vso koroško mladino, ki je zamišljena kot kot svojevrsten priročnik za mlade oziroma ena pomoč pri njihovem prehodu v bistvu iz otroštva v odraslost, tudi pri prehodih iz osnovne v srednjo, srednje, na faks in tako naprej. Nadalje načrtujemo še izdajo enega priročnika, imenujemo ga model aktivne participacije mladih. Kjer bodo zlasti popisali dobre prakse mladinskega dela v različnih okoljih. Tako nastale predloge bodo zatem posredovali odločevalcem. S projektom si obetajo nekatere kvalitativne premike na tem področju. Osnovna šola Gustava Šiliha Velenje letos obeležuje 60-letnico delovanja. Osrednja slovesnost je bila v torek v Domu kulture Velenje. Otvoritev šole je bila 21. aprila leta 1963. V tistem času je veljala za najsodobnejšo v Sloveniji. V tem dolgem obdobju se je zamenjalo, jaz sem v bistvu peti ravnatelj te šole, ogromno generacijo, ogromno znanih ljudi je hodilo na to šolo, tako da smo na vse izjemno ponosni. Načini poučevanja so se skozi leta zelo spremenili, s tem pa tudi zahteve po ustrezni opremljenosti. Šola je bila ustanovljena z namenom, da bi učencem zagotovila najboljšo možno izobrazbo. Naša šola Gustava Šiliha je ena najboljših šol v Velenju, je druga najstarejša šola v Velenju, imamo odličen kolektiv, imam podporo sodelavk in sodelavcev, tudi staršev in vseh učencev, veliko smo se pripravljali za to preditev, tako da upam, da bo vse v najlepšem redu. Ko se spomnim, takrat, ko sem jaz še hodil v šolo, sicer nisem hodil na to šolo, seveda je bila prej 8 let, zdaj je že približno toliko časa, tudi 9 let, se pa spreminjajo generacije učencev, učenci postajajo drugačni, bolj sodobni, bolj navezani na tehnologijo, malo drugačni so, kot smo mi bili. Z leti so postali močna skupnost, v kateri se učenci učijo, rastejo in se razvijajo pod vodstvom predanih učiteljev. Šola je zelo zdaj napolnjena, imamo 22 oddelkov, imamo skupaj z podružnico 70 zaposlenih, od tega približno 50 strokovnih delavcev. Nekaj strokovnih delavcev prihaja tudi iz CVIO, iz Velenjske šole. Podružnico imamo v Šentilju, v Arnačah. Tako da tam hodi 80 učencev, pri nas pa približno 480. Zelo ponosni so na vsa priznanja in nazive, ki jih je šola prejela vseh teh letih, pa tudi na učence, ki dosegajo odlične rezultate. Spol zadnje obdobje smo zelo uspešni v robotiki, bili smo tudi zelo uspešni na raziskovalnih nalogah, vsako leto imamo kakšno priznanje tudi na tem področju. Tako da smo tudi na raznih državnih tekmovanjih, imamo zlata priznanja, tako da smo zelo uspešni. 60. obletnica osnovne šole Gustava Šiliha je velikega pomena tudi za mestno občino Velenje. Čestitljivi jubilej 60 let osnovne šole Gustava Šiliha je zares izjemen dogodek za našo lokalno skupnost. Kot druga šola v Velenju je pomembno prispevala k sooblikovanju in razvoju naših takratnih otrok, zdaj že odraslih oseb in moram reči, da smo resnično ponosni na to osnovno šolo. V mestni občini Velenje smo izjemno ponosni na naše šole, naše osnovno šolstvo. Izjemno gledamo na ta letnico, ne kot tisto, da bi rekli, to je pa že zelo stara šola, ampak dejansko to je pa zelo uspešna šola, ki že veliko, veliko let, če smemo uporabiti ta izraz, proizvaja izjemne učence, izjemne na to nadaljevanje dijake in pa ljudi, ki so daleč, daleč prišli tako v Velenju kot v Republiki Sloveniji in v Evropi in kot občani v bistvu so se izkazali kot zelo dobri ljudje, vsekakor pa mi smo pa izjemno ponosni na njih. Na prireditvi so se predstavili učenci in učenke z bogatim kulturnim programom. Pripravili smo raznolike točke, radi bi namreč prikazali utrip Gustavke, predvsem v zadnjih 10 letih, od 50-letnice dalje, zato smo predstavili tudi raznolike kulturne dejavnosti in na oder postavili dejansko vse možne, skoraj vse možne kulturne dejavnosti, ki so na šoli, gledališniki so pripravili gledališki prizor, recitatorji so poskrbeli za vezno besedo, prevzeli vezno besedo,
Gledališniki so med drugim tudi posneli filmske prizore, vezne filmčke. Potem projekcijo smo pripravili, robotika, se pravi učenci iz robotike so poskrbeli za eno tako prav posebno točko in sicer posebno koreografijo robotkov. Tudi robotkov ples so naši plesalci odplesali, pa čebelice so se predstavile s plesom. Potem še je kup stvari. Vsekakor pa ne smem pozabiti na naše pevce, ki so nepogrešljivi tudi na vseh ostalih prireditvah občinskih in pa tudi izven naše občine. Učenci so nad šolo navdušeni. Povedali so, da radi hodijo v šolo in da je utrip na šoli prijeten. Gusta Žili Velenje je najboljša šola zaradi tega, ker imamo super prijazne učitelje, so strogi, a nas veliko naučijo. Najbolj pa bi pohvala učitelja kar in ravnatelja, da imamo sploh toliko velik nastopov, ja, da nas lahko velik naučijo. Učitelji so mi zelo v redu, ker nas veliko naučijo, naša je pa najboljša. Všeč mi je na šoli, da nam šola ponuja veliko dejavnosti, pa da imamo prijazne učitelje, pa da imamo veliko prijateljev. Ob 60. obletnici osnovne šole Gustava Šiliha Velenje so se tako ozrli na njeno bogato zgodovino in se zahvalili tistim, ki so prispevali k uspehu šole skozi leta. Naša osnovna šola Gustava Šiliha Velenje je najboljša in vabim vas, da z nami praznujete 60-letnico. Jej! Na Velenjski plaži so s krajšo slovesnostjo uradno obeležili novo pridobitev Kluba vodnih športov Velenje. Gre za novo leseno ladico. Novo pletno sta krstili podžupanja mestne občine Velenje Aleksandra Vasiljevič in predsednica Kluba vodnih športov Velenje Slavica Živko. Nakup novega plovila je bil velik finančni zalogaj. Zato smo še toliko bolj ponosni na to, da smo jo lahko pridobili. Cena je preko 25.000 evrov, s tem, da največja zahvala gre mestni občini Velenje, ki je pač pristavila, mislim, svoj velik delež 10.000 evrov, zato celotni znesek je čez 25.000 evrov, kot sem že omenila, in pa seveda vsi ostali manjši in večji donatorji. Tudi brez njih pletne danes ne bi bilo. Mestna občina Velenje kot edina pravzaprav tudi pristopa k razvoju objezerskega turizma in sicer vsako leto 150.000 evrov namenjamo za razvoj objezerskega turizma in zato je tudi pletna zelo pomembna pridobitev za ohranjanje ne samo tradicije pletne in pa vožnje po samem Velenjskem jezeru, temveč tudi za razvoj turizma v Velenju in tudi Šaleški dolini. Novo plovilo se imenuje Pletrca in je podobno pletnam, ki vozijo po Blejskem jezeru. Vendar pletne poganjajo na vesla, pletrca pa je na motorni pogon. Namenjena je za panoramske vožnje po Velenjskem jezeru, sprejme pa do 16 oseb. Zamenjala je staro pletrco, ki je bila že zelo dotrajana. Že leta in leta sem si želela res, da bi nabavili novo ladico, ki bi krasila še dodatno tole našo velenjsko plažo in nam je uspelo pridobiti leseno ladico, pletrco tako imenovano. In jaz upam, da bomo z njo še dodatno popestrili ponudbo na velenjski plaži. Namenjena predvsem vožnje turistov, večjih in manjših skupin, katere popeljamo po Velenjskem jezeru, ki res ima svoj čar. Jaz pravim, to je naše morje. Še posebno doživetje je, ko jih popeljamo nad potopljenimi drevesi, ki so pač posledica ugreznin, posledično zaradi katerega je nastalo jezero. Skratka, za turizem. Živimo za turizem, živimo s turizmom in zato smo jo nabavili, da bojo ljudje tudi še bolj z veseljem se vračali k nam in se z nami tudi popeljali. Pletrco je mojster Aleš Žmitek iz Bohinja izdeloval okoli 600 ur. Pletna je delena iz macesnega lesa v kombinaciji s hrastom, kar je najboljša kombinacija za vodo. Lakirano je z res kvalitetnim italijanskim lakom, tako da to zdrži. 30 let bo sigurno plula po jezeru ob primernem vzdrževanju, seveda.
Po uradnem delu sta se podžupanja Aleksandra Vasiljevič in Slavica Živko popeljali tudi na prvo uradno vožnjo, s tem pa je Pleterca tudi uradno začela svojo plovbo po Velenjskem jezeru. Velenjska plaža je tudi sicer ena najbolj privlačnih turističnih destinacij, saj je 4 leta zapored prejela naziv najboljše naravno kopališče. In to pomeni, da vsako leto tudi pravzaprav privabljamo nešteto turistov iz Slovenije, pa tudi iz tujine, nekoliko več v preteklih letih, tam nekje okrog 200 tisoč ljudi se, bom rekla, znotraj ene sezone pride na našo Velenjsko plažo in to je izredno, izredno pomemben podatek, zato ker nam to samo pove, kako zelo pomembno je, da ohranjamo tole našo lepoto in naravne danosti, ki jih tukaj v Velenju imamo. Slovesnost je popestrila citrarka Tanja Lončar, potapljači pa so ob tej priložnosti z dna Velenjskega jezera prinesli penino. V Celjskem mladinskem centru so pripravili novinarsko konferenco, na kateri sta direktorica centra Sonja Majcen in sodelavka za projekte Samanta Hadžić-Žavski predstavili aktivnosti centra v naslednjih mesecih. Celjski mladinski center izvaja številne projekte in aktivnosti. Sodeloval je tudi pri projektu in potrditvi certifikata Mladim prijazna občina, s katerim se ponaša mestna občina Celje. Za svoje delo in uspehe je center na letošnji osrednji slovesnosti ob občinskem prazniku prejel srebrni celjski grb. Mladinski center, bom rekla, zelo netipična organizacija, sicer v okviru javnega sektorja, ker je delo zelo dinamično. Mi smo na voljo mladim 365 dni na leto, od 7:30 zjutraj do 10:00 zvečer, da so koncertne dejavnosti in gledališke aktivnosti še kasneje. Tako da sem res ponosna v bistvu na ekipo, ki, bom rekla, ne jemlje delo v mladinskem centru zgolj kot službo, kjer se dobi plača, ampak jemlje delo v mladinskem centru kot poslanstvo in je vedno na voljo, tako da mladi imajo res močno, močno podporo, tudi ekipa je vedno odprta za vsa sodelovanja, je pa to delo, ko bom rekla, mogoče ni za vsakogar in da je tisti, ki se najde v tem delu, lahko zelo uživa. Z odzivom in sodelovanjem mladih so zadovoljni. Aktivnosti, ki jih izvajamo v mladinskem centru, so aktivnosti, kjer ali ideja prihaja mladih in v veliki meri tudi izvedba je z njihove strani. Tako so to aktivnosti, bom rekla, ki je medvrstniško so zanimive, tako da so tudi, bom rekla, naši dogodki polni, večkrat tudi razprodani. Mladi tudi vedno bolj prepoznavajo to prostor, kjer lahko preživljajo zgolj prosti čas z igranjem pingponga ali z igranjem košarke ali badmintona ali pa pridejo se zgolj samo učiti. Med številnimi projekti in aktivnostmi so včeraj pripravili 18. festival prostovoljstva. Na razpis so prejeli 40 prijav za naziv najprostovoljca leta 2022. Komisija je imela zelo težko delo pri tem, ker je prišlo zelo veliko lepih zgodb, prostovoljskih zgodb in zelo težko je biti v vlogi nekoga, ki se odloča, kaj bo naredil zdaj z usodo teh ljudi, ki res dajo svoj čas, svoje delo za vse ostale in za sočloveka. Torej, kar sem želela povedati, je še to mogoče, da smo zbrali letos 10 najprostovoljcev, to je 5 rekord, zaradi tega, ker smo se res zelo težko odločili, tako da smo v vsaki kategoriji nekako, ker je res bilo zelo težko izbrati nekoga, smo zbrali 2. No. Veliko je evropskih projektov. Imamo veliko projektov, Erasmus Plus projektov in Evropske solidarnostne enote. Kar se teh projektov tiče, naš namen je, da mladim približamo neke teme, ki so mogoče, ki jih ne nagovarjajo drugače znotraj, ne vem, nekega šolskega sistema ali pa karkoli, da pri nas preživijo nek kvaliteten prosti čas, pa da se nekako izobrazijo o temah, ki so okrog nas. Ob tem razvijajo tudi mnoge druge projekte, kot je Igrica Kaj, solidarnostni projekt Spoznaj lovca in komiks. Usposabljajo tudi učitelje za mentorstvo svojim mlajšim kolegom. Je pa mladinski center le eden od deležnikov, ki delujejo na področju mladih. Mestna občina Celje je certifikat Mladim prijazna občina pridobila za celovit pristop k urejanju tega področja. Področje mladine ni zgolj samo aktivno preživljanje prostega časa, ampak je tudi ta del vključevanja, stanovanjska politika, zaposlovanje, okolje, so, bom rekla, določena še širša področja, ki kakršnokoli se dotikajo mladine in je občina s tem certifikatom dejansko prepričala komisijo, da naslavlja te tematike. Mladinski center seveda v enem delu pokriva področje mladine, seveda pa ne v celoti. Pri
aktivnosti, ki so vezane za mladino, so vključene tudi šole, skratka formalno izobraževanje, različne organizacije, kot je Inkubator Savinjske regije, Zdravstveni dom Celje, Celeja Celje, Tehnopark, skratka so to tudi organizacije, ki kakšno, na kakršnikoli način tudi pripravljajo vsebine za mlade oziroma bom rekla, omogočajo model vključevanja mladih seveda preko kanala Celjske mladinskega centra. In tam se vedno dogaja veliko zanimivega. V Domu kulture Braslovče je potekalo srečanje društev in prostovoljcev, na katerem so podelili priznanje naj prostovoljec 2022 v občini Braslovče. Na prireditvi najprostovoljec so bili prisotni župan občine Braslovče Tomaž Žohar, podžupan in podžupanja ter predstavniki društev in prostovoljci občine Braslovče ter nominiranci za naziv najprostovoljec 2022. Na letošnji razpis, ki je bil odprt do 5. aprila, so prispele 4 pobude za naziv najprostovoljca. Komisija za volitve, imenovanja in mandatna vprašanja je izbrala Ivanko Krevh. Za vse splošno, požrtvovalno in nesebično pomoč sočloveku je prejela priznanje najprostovoljka leta 2022. Ivanka je lani opravila več kot 650 prostovoljnih ur dela in deluje na različnih področjih. Delam pri turističnem društvu Braslovče, pomagam kjerkoli me rabijo, nekaj časa sem bila tudi blagajnik. Sem tudi pri društvu upokojencev Braslovče, tam sem poverjenik. Tudi delam, kjer me rabijo. Prijavila sem se tudi za prostoferja, vozim starejše v bolnico, na preglede, kar pač rabijo, jim tudi pomagam, s trgovine prinesti, na pošto, banko. Zelo rada delam pa na gradu Žovnek, tam pa živim za take lepe, mirne trenutke. Imam eno gredico, pa jo malo rejem, malo rožic, pa zeliščni vrt. Prireditev je občina Braslovče pripravila z namenom, da se zahvalijo prostovoljcem in poudarijo, da štejejo dejanja, ne besede. Župan Tomaž Žohar je član različnih društev že vrsto let. Poudaril je, da so ljudje pravo zlato občine in da je prostovoljstvo najbolj plemenito dejanje. V teh časih, ko opažamo krizo vrednot, vsi, ki delujejo v dobro ljudi, predstavljajo steber občine in si zaslužijo posebno pohvalo. Vrata županove pisarne so zanje vedno odprta. Prejemnica priznanja najprostovoljka 2022 je povedala, kaj ji prostovoljstvo pomeni in kako se počuti, ko naredi nekaj dobrega za sočloveka. Prostovoljstvo mi pomeni za svojo dušo tak dober občutek, pa da pomagam ljudem, ki so pomoči potrebni. Zelo dober se počutim, velik mi pomeni, napolnejo me, ne glede kaka dela so. Posod se dober počutim. Povezovalka prireditve Jasmina Ruter-Jager je poudarila, da so se letos odločili, da bo uradni del krajši in so takoj po zaključku povabljenim namenili koncert Klemna Slakonje s spremljevalno skupino Small Band. Ob koncu meseca posta Ramazana je v Rdeči dvorani Velenje potekala bajramska molitev, ki jo je obiskalo veliko vernikov. V sredo, 22. marca, se je sončnim zahodom pričel 9. mesec muslimanskega koledarja Ramazan, ki je trajal 29 dni. Prvi dan posta je bil v četrtek, 23. marca. Post je najvišja oblika pobožnosti. Post znači sustezanje od jela, pića, pušenja i svih tjelesnih uživanja od zore do zalaska sunca. Ali post nije puko gladovanje, dakle da postimo samo svojim stomakom, da ništa ne jedemo i ne pijemo, post je mnogo više od toga. U postu moraju postiti svi naši dijelovi tijela, i naše ruke, i naše oči, i naš razum, i naše srce, sve mora da posti. Cilj posta jeste da nas odgoji, da nas učini boljim ljudima i boljim vjernicima. Kao što ljekari kažu da post pozitivno utječe na naše organe, kao što su bubrezi, jetra, želudac, kako bi onda tek post trebao da utječe na naše unutrašnje duhovno stanje, na naš duh? Zato je mjesec Ramazan posebna prilika ili posebna škola u kojoj se mi vjernici odgajamo kako bi nas mjesec Ramazan učinio boljim ljudima i boljim vjernicima. Cilj posta jeste razvijanje svijesti uzvišenom Bogu. Znati da nas Bog vidi u svakom trenutku. Ne samo da nas vidi u džami, ne samo da nas
vidi dok postimo, vidi nas u našem odnosu prema našoj porodici, prema našim komšijama, prema živoj i neživoj prirodi, prema svemu dakle što je Bog stvorio u mjesecu Ramazanu, razvijamo tu taj osjećaj svijesti o uzvišenom Bogu, da je On uvijek tu prisutan. A ako čovjek zna da je Bog uvijek tu prisutan, onda će nastojati da što manje griješi. Moto letošnjega Ramazana je bil Družina v Ramazanu, Ramazan v družini. Ramazan se je končal v četrtek 20. aprila s sončnim zahodom. Bajram nama smo tradicionalno klanjali u Crvenoj dvorani zbog velikog broja prisutnosti ljudi. Dakle, na Bajramu bude prisutno više od 1000 vjernika. I Crvena dvorana nam omogućava da sve ljude smjestimo na njihovo mjesto. Bajram je jutarnji namaz koji se klanja 45 minuta nakon izlaska sunca i on označava kraj mjeseca Ramazana. Mi se, muslimani, vjernici, posebno radujemo tom bajramu. Ne radujemo se zato što nam je mjesec Ramazan bio težak, zato što smo morali postiti. To za vjernika nije teškoća, nego se radujemo što nam je uzvišeni Bog dao zdravlja i života, da smo još jedan mjesec Ramazan ovdje mogli preživjeti u džematu Velenje. Veliki broj ljudi dođe da bude prisutan na Bajram namazu. Nakon Bajram namaza svi jedni drugima čestitamo uz molbu uzvišenom Bogu da mubarek bajramske dane provedemo u zdravlju, veselju, rahatluku sa svojim najbližim. Sastavni dio Bajrama jeste da obiđemo svoje najbliže, a da svojim ukućanima nešto za Bajram poklonimo i darujemo. Tridnevno praznovanje Ramazanskega Bajrama se je pričelo v petek 21. aprila. Ob svetovnem dnevu zdravja in ob dnevu brez alkohola so v Nacionalnem inštitutu za javno zdravje opozorili na zdrav življenjski slog. Ob tem so predstavili oblike pomoči tudi za tiste, pri katerih je uživanje alkohola že tvegano. Zdrav življenjski slog ne vključuje odvisnosti, sploh pa ne odvisnosti od alkohola. Lahko bi rekli, da se tega zavedamo vsi. Toda, kdaj je pitje alkohola tvegano in vodi v odvisnost, kdaj je kozarček preveč? Podatki Nacionalnega inštituta za zdravje kažejo, da v Sloveniji zaužijemo občutno preveč alkohola. Slovenci smo žal neslavni rekorderji tako na evropski ravni kot svetovni ravni, kar se tiče pitja alkohola. In recimo v Sloveniji je bila v letu 2021 registrirana poraba alkohola med prebivalci starejšimi od 15 let 10,62 litra, v letu 2021 leto poprej je bila skoraj liter nižja. Potem, če pogledamo pitje alkohola, potegne za sabo več kot 200 recimo bolezenskih stanj poškodb, ki so povezane neposredno z alkoholom. Na dan v Sloveniji umrejo 3 ljudje zaradi razlogov, ki so pripisljivi alkoholu in to so pravzaprav smrti, ki bi se jih dalo preprečiti, ki so nepotrebne. Zaradi z alkoholom povezanih stanj je tudi več hospitalizacij. Približno 10 ljudi sprejmejo v bolnišnico vsakodnevno zaradi razlogov povezanih z alkoholom. To je nekje 3500 hospitalizacij letno. Če pogledamo potem podatke pri odraslih prebivalcih od 18. do 74. leta, lahko vidimo, da več kot polovica Slovencev, kar 55%, se vsaj enkrat letno prekomerno opije. Kar so zaskrbljujoči podatki. Tudi pri otrocih, mladostnikih je alkohol že prisoten. Že 11-letniki recimo pridejo v stik z alkoholom, 15-17-letniki se ga že tudi upijajo, na redni neki tedenski bazi. In vse to so podatki, ki nas morajo skrbeti. Podatki za Savinjsko regijo in Koroško niso kaj bolj spodbudni. Nekateri kazalniki so v posamezni regiji boljši, drugi slabši od povprečja v državi, vendar je povprečje samo zelo slabo. Meje med tveganim in netveganim pitjem alkohola ni, zato je dobro poiskati informacije in pomoč, še preden zapademo v odvisnost. Zdaj, kako si lahko nekdo poišče pomoč, je predvsem odvisno od vsakega posameznika. Definitivno je pa prvi korak ta, da si nekdo prizna, da ima neko tvegano vedenje in da o tem tudi zelo iskreno spregovori.
ali so to njegovi najbližji, se pravi družina, sodelavci, prijatelji. Zdaj, če pa tega, te pomoči nima ali je pa ne želi, pa obstajajo centri za krepitev zdravja oziroma zdravstveno vzgojni centri, centri za krepitev zdravja v zdravstvenih domovih. Med preventivnimi dejavnostmi so razne delavnice. Ena je to tvegano in škodljivo pitje alkohola, kjer gre za kratka svetovanja, 15 minut, kjer posameznik oziroma naš izvajalec v pogovoru posameznika privede do njegovega odnosa do tveganega pitja. Druga delavnica pa je zdravi odnosi. To je pa delavnica, ki je v bistvu v okviru projekta SOPA, ki je bil zelo uspešen, so strokovnjaki iz področja duševnega zdravja ugotovili, kako je zelo je pomembno to medosebni odnosi z tveganim vedenjem in na podlagi tega smo dobili to delavnico zdravi odnosi. In komu je namenjen ta program? Predvsem tistim, ki želijo svoje odnose krepiti, ki želijo v svojih odnosih nekako postaviti svoje potrebe v ospredje, ki znajo na nek spoštljiv pa učinkovit način reševati določene komunikacijo na nek asertivni način, se pravi tudi takrat, ko se ne počutimo, jaz rečem temu ok, in pa tudi za tiste, ki bi znali probleme reševati konstruktivno. In zdaj, če posprošimo, komu je ta delavnica namenjena, vsem. Ja, program Skupaj za zdravje, kamor spada tudi program SOPA. Več o tem programu najdejo gledalci lahko na spletni strani ali SOPA ali Skupaj za zdravje. Tipkajo brskalnik in bojo našli vse informacije, tudi vire pomoči. Gre pa za program Skupaj za odgovoren odnos do pitja alkohola, ki je na voljo vsem v bistvu prebivalcem Slovenije, ker se odvija tudi v vseh regijah, a ne v zdravstvenih domovih, zdravstveno-vzgojnih centrih, centrih za krepitev zdravja. To so brezplačne delavnice za podporo pri opuščanju tveganega in škodljivega pitja alkohola oziroma so tudi ene skupinske delavnice, ki pa niso vezane na sam alkohol, namenjene so pravzaprav vsakemu izmed nas. So pa to odnosi, zdravi odnosi, a ne, ki pa imajo tudi pomembno vlogo pri samem opuščanju. Tako, v naš center za krepitev zdravja v zdravstvenem domu Celje so naša vrata odprta vsem, vsakemu posamezniku, ki prepoznaje neko svojo tvegano vedenje. Na ta način pa potem mi vzpostavimo neko vez, pa ugotovimo, ali je napotitev z strani izbranega osebnega zdravnika potrebna ali ne. Zelo pomembno, kar bi želela poudariti, pa je to, da so vse naše delavnice brezplačne in da so krite iz obveznega zdravstvenega zavarovanja. To pomeni, da edino, kar je pomembno, da ima vsak posameznik urejeno osnovno zavarovanje zdravstveno. Zagotovljena sta tudi zaupnost in anonimnost. Gledalke in gledalci, spremljali ste sobotni VTV magazin. Hvala za pozornost, imejte se lepo še naprej in nasvidenje. We'll be right back.